Ja, evo. Ta zadeva za beljenje zob, to mi je v bistvu en kolega priporočil, on je to sam uporabljal. In ima ful dobre rezultate, je rekel, pač res smo je ful pobelili na vse. In sem valjda pač to hotel še jaz probati, ne? No, in zdaj v bistvu tretji dan, odkar to uporabljam, zdaj vam moram reči, da po treh dnevih že ful razlike, no, da res deluje. In v bistvu, ko mi čakam, no, da mine še teh ostalih 17 dni, da res vidimo, kakšne bo rezultati. No. Da, zdaj v bistvu, kako to spol zgleda, tlele. Ja, to je v bistvu taka škatelca, pride od Cresta. Tako da, Crest 3D White Strips. Znotar, v bistvu te škatelci so pa takole, so takole take listki, pride pol listkov. 20 listkov imaš v bistvu, kar uporabljaš 20 dni. In v bistvu znotar v enem listku so pa v bistvu dva taka trakca, takole, ki sta tle narisana. Zgornje pa za spodne zobke. In tukaj imaš v bistvu tudi vse napisan, se pravi, ta je za zgornje, ta je za spodne. Uporablja se 30 minut, 30 minut imaš nalepljen zobki. In to v bistvu, kot to sploh uporabljaš, pač to zadevo odpreš, noter imaš ti dva listka in en listek si ti nalepaš, si nalepaš na zgornje zobke, do roba dlesni, zavihaš na notranjo stran in isto na spodne zobke. Na spodne zobke, do roba dlesni spodnega in zavihaš na notranjo stran. Pustiš 30 minut, da ti to deluje, da naredi pač, kar je potrebno. Po 30 minutah to odstraniš, zgornjo, spodnjo odstraniš, vržeš v smeti in preprosto to uporabljaš pač 20 dni in jaz moram reči, da pri meni so že po 3 dnevih res vidni rezultati in vidne spremembe, tako da ko me čaka, kako bo to po 20 dnevih. Tako.